Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji, kjer bomo govorili o postavitvi kipa Frančiškan z rastočo knjigo. Zaradi izjemno pomembne vloge Frančiškanov v preteklosti in sedanjosti Novega mesta si za njegovo postavitev prizadevajo v odboru za promocijo kulturne dediščine Novega mesta. V studiu gostimo tri doktorje in sicer predsednika odbora za promocijo kulturne dediščine Novega mesta, Miho Japlja. Z nami je tudi namestnik odbora, Jože Gričar in pa Janez Gabrielčič, seveda idejni oče projekta Rastoče knjige. Lepo pozdravljeni vsi trije. Doktor Japelj, mogoče, če začnemo s prizadevanji odbora, odbor za promocijo kulturne dediščine sedaj deluje že peto leto. Kakšna je njegova vloga in namen? Ja, jaz bi tako rekel, maja leta 1917 je bila 300. obletnica smrti Marije Terezije. In v bistvu je Marija Terezija tista cesarica avstrijska, ki je pravzaprav ustanovila gimnazijo v Novem mestu. In ko je ustanovila to gimnazijo, je interesantno, da je v letu 1874, ko je ustanovljena bila gimnazija, je bila ta gimnazija novomeška interesantno po kasnejših naših raziskavah in gledanjih, prva gimnazija v celi Avstro-Ogrski je bila novomeška gimnazija. In v novomeški gimnaziji so hodili številni ljudje, ne samo iz Slovenije, tudi iz bližnjih držav, v gimnazijo. In tukaj so živeli in maturirali številni slavni ljudje od Otona Župančiča, Dragutina Ketija in tako dalje, do Klemenčiča, vrhunska fizika. In to ni, jaz bi tako rekel, najslavnejši ljudje so študirali ravno v Meški gimnaziji. Zato smo mi sklenili takrat ob tisto obletnici smrti Marije Terezije, da bi v čast, torej, da je pa gimnazija bila ustanovljena, so bili pa tako pod narekovajem krivi Frančiškani, ki so bili zelo zavzeti, ki so prišli pred 550 leti, 52 točno, so prišli v Novo mesto in so iz tistega kraja novomeškega dvigali na lep piedestal Novo mesto, na višji kulturni nivo, ne samo verski, ampak kulturni. Oni so prinašali kulturo, šolstvo, vzgojo, zdravstvo, vse živo, vse posod. Oni so bili skromni ljudje, nedomišljavi, odlični in so pravzaprav oni s svojo skromnostjo pa svojo trmo so tako bili vztrajni pri Mariji Terezi, skupaj z novomeško elito takratno, da so potem prepričali Marijo Terezijo, jaz se v hecu rečem, da jih je imela že počas poln kufr, da je potem ustanovila gimnazijo Novo mesto. Pri naših nadaljnih gledanjih oziroma branih in čitanih raziskavah smo ugotovili, da je bila novomeška gimnazija s ponosom rečemo prva. In zato smo lahko ponosni, da smo prinesli v Novo mesto, pa v našo Slovenijo, nekaj lepega, nekaj kulturnega. In zato smo se zmenili, mi trije, pa so bili še zraven dr. Čardoničeva, dr. Usenik, ravnateljica gimnazije, profesor Lukšičeva in drugi, smo se zmenili, da ustanovimo odbor za promocijo kulturne dediščine v čast naših slavnih ljudi, naše slavne preteklosti, pa naše zelo, zelo bogate kulture. In moram reči, da naš odbor zdaj deluje zelo uspešno. Jaz mogoče malo versko rečem, pa brez zamere, ampak tako čutim, da je bil med nami neki sveti duh, ki nas je preveval, da smo mi skupaj enako razmišljali, vsi nekaj najlepšega, kajti kultura je nekaj lepega in edinstvenega,
preko katerega ne more noben človek jeti. In mi hočemo nadaljevati to našo lepo kulturo in zdaj smo, želimo s tem, ob tem smo pa naredili še to, na hitrico povem, postavili smo spomenik, spominsko ploščo Marije Terezije, ki je ustanovila gimnazijo, no, to je tam v glasbeni šoli. To je bil tudi zelo lep dogodek, 18. leta in zdaj pa se nameravam pa odolžiti Frančiškanom, da bomo postavili spomenik Frančiškan za sločo knjigo pred Frančiškansko cerkvijo v znak hvaležnosti Novomeščano, pa ne samo Novomeščano, Dolencev, Belokranjcev in Slovencev, bi rekli na en način, hvala lepa, ker ste nam dali tako kulturno osnovo, kulturno lepoto, da bomo nadaljevali naše delo. To je bilo to. Če se mogoče vrnemo nazaj k samemu projektu, dr. Gabrijelčič, vi ste idejni oče projekta, za kar ste dobili tudi red za zasluge. Morda besedo ali dve o tem, zakaj je tako pomembno, da Slovenci ravno knjigi na nek način postavljamo pomnik? Jaz bi rekel in poudaril, da je knjiga imela v naši zgodovini izjemen pomen. V zgodovini nismo imeli kraljev, nismo imeli knezov, nismo imeli svoje države. In knjiga nas je nekako povezovala. Tisto, kar je bilo tiskano v Celju, v Mariboru, Celovcu, Gorici, Trstu, se je med seboj izmenjavalo po tedanjih pokrajinah. Ne? In slovenski jezik je s tem živel. In to je pomembno. Koliko imamo zdaj že teh rastočih knjig v Sloveniji in v bistvu, kako se prilagajajo posameznim okoljem, kajti vemo, imamo rastočo deklico, dečka, zdaj je Frančiškan. Nekoliko je tega že pri nas in koliko v Novem mestu? To so razmerno hitro raste, ker mi smo takrat, ko se je začelo novo tisočletje, začeli s tem, da v tem tisočletju imamo, takrat smo imeli že 10 let Slovenijo. In to je sorazmerno malo, ne? Ampak smo hoteli utrditi z nekim dolgoročnim projektom, da bomo Slovenci skupaj povezani in gradili Slovenijo, ki bo ne samo bogata materialno, ampak kulturno bogata. In zato smo rekli, da mi želimo 1.1.2001 se je začelo novo tisočletje in to je zelo pomembno, ker to je začetek tega dolgoročnega projekta, ki naj traja recimo do leta 3001. To se pravi, naj bi dolgoročno Slovenija gradila na 2 milijona Slovencev in da bi ti Slovenci bili bogati z znanjem, da bi bili osebnosti skratka, ne? Da bi veliko znali, kajti mali narod smo in zato mora vsak od nas še toliko več vedeti, kot recimo neki 100-milijonski ali pa milijardni narodi, ki je veliko jih in tam se lahko pač posamično stvari dogajajo. Pri nas je 2 milijona in to moramo imeti s seboj, da en drugmu želimo, da se razvije v tej naši Sloveniji, da vsak dan se nekaj naredi dobrega in tako se je začelo potem s tem osnovnim kipom v Ljubljani, ker imamo to deklico z rastočo knjigo in ona ima knjigo v zapestju in razmišlja in bere. Bere in razmišlja in hoče s tem nekako spodbuditi vse Slovence, mlada in starejši, v knjigah je znanje. Zato je knjiga neka izjemno lepa stvar, pomembna stvar in seveda to se je potem kar začelo razvijati po vsej Sloveniji. Rekli smo, da je to državotvorni projekt, ker smo ga začeli ob desetletnici naše države. Zato je bilo rečeno tudi, da bo pokrovitelj na ravni države, državni svet, ne? In potem kot pokrovitelji so tudi vse pomembne slovenske inštitucije in to se je širilo po Sloveniji in se še širi. Tako da imamo to res po velikih teh naših organizacijah, šolah, občinah,
Ključno je pa to, da tudi tujci so začeli nekako zaznavati, ja, to je pa nekaj lepega, knjiga je tudi pri nas pomembna. In imamo tako zdaj Združene rastoče knjige sveta, tako da zdaj prav 26. maja bomo v to lepo zbirko vključili tudi slovensko najboljšo knjigo, to so poezije Franceta Prešerna. In 15 držav živi skupaj in razmišlja, kako lepo živeti kulturno in s knjigo, ne pa z nožem, s sulico, s orožjem, ne, to ni. Knjiga je najmočnejše orožje. Knjiga je tista moč, ki naj velja med narodi, bogatimo se s knjigami in tam je prav lepo park posvečen in igri in razmišljanju in branju. No in sedaj je na vrsti Frančiškan. Doktor Gričar, menda ste že vzpostavili e-spomenik Frančiškan z rastočo knjigo. V čem je pa namen vzpostavljanja tega e-spomenika? Ko smo se v odboru pogovarjali o tem, da gremo v akcijo postavitve pravega spomenika, ki je sedaj v pripravi, smo prišli do spoznanj, da mi lahko vse to že kar objavimo na internetu, kjer ni nobenih stroškov za tako objavo, ni treba dobiti soglasi za postavitev spomenika, se da pa že veliko povedati, kaj to je. Zato temu rečemo e-spomenik, na katerem je danes, no, zdaj že dve leti mogoče videti osnutek spomenika, kot je sedaj v izdelavi, in opis in utemeljitev, zakaj je potrebno to narediti. In s tem je vzpostavljen spomenik, ki ga lahko gledajo po celem svetu, je na voljo nasploh, brez posebnih stroškov se ga da obiskovati, videti. In to je tudi hkrati signal, da je kulturna dediščina v Novem mestu izredno bogata in da so tu ljudje, ki zdaj z izrabljanjem tehnologij znajo to pokazati celemu svetu. Doktor Japelj je že omenil velik, izjemno velik doprinos k tej kulturni dediščini Novega mesta so imeli ravno Frančiškani, med drugim izjemno bogata knjižnica in vsta njihov vpliv, pa tudi arhitektura. Menda naj bi kip stal na Frančiškanskem trgu, bil naj bi iz brona, boste izdali še kakšno podrobnost, kdaj? Ja, mi dva torej, mi vsi poznamo to zadevo, to je tudi na spletnih straneh. Nam je všeč, to je Frančiškan, ki prinaša v rokah nos en kup knjig iz samostana ven. To je znak, da on kaže ljudem, ki hodijo v Frančiškansko cerkev. To bo pa podjetje Livartis naredilo. So mi dva zadnjič na tem podjetju. To so edino podjetje slovensko, ki je kvalitetno, vliva z bronz, prisostovala na akciji, kako se to dela, skoraj se v dan so na tam. In idejni avtor tega je pa Jernej Mali, arhitekt oziroma kipar, zelo znan, on je tudi to rastočo deklico v Ljubljani naredil ta kip in malo se kaj drugega. Izredno aktiven in moram tudi povedati, zravne tudi sodeloval moj prijatelj inženir Lapajne Marjan, arhitekt, tudi malo sta sodelovala, tako malo korajže mu je dal tudi, kot Dolenc, ne, mu je dal korajža, tako da je zelo lep kip, meni je zelo simpatičen, všeč mi je in zdaj so že mi javili, ker smo že nekaj zbrali denarja, da se material že imajo in bojo že hmalo začeli vlivati ta kip. Jaz samo ne vem, kaj sem prosil, da bomo takrat realizirali, ko si ga predstavljamo. Da bomo dosegli še letos ta cilj naš, da bomo veseli, da bomo na ta način in ponosni. Moram samo še stavk povedati, da crkvu, in pater Hočevar, magister Hočevar, Gvardijan Hočevar, Tomaž,
nam stoji ob strani, pa tudi ena gospa Judržova je tudi ta glavna, nam veliko pomaga. In še bi našteval ljudi enega koncilja, Franci koncilja in tako dalje. Smo kar vsi zagnani za to, da bomo uspeli. Rekli ste, naj bi kip stal že letos jeseni, stroški so verjetno visoki. Doktor Gričar, kako je s tem? Lahko tudi kdo še kaj prispeva? Povabimo gledalke, gledalce, na koga se obrnejo? Kako je s tem? Veliko denarja je že zbranega, glede na to, da gre za dve vrsti stroška. Ena je izdelava kipa, druga je pa ureditev prostora, kjer bo kip stal. Še vedno je priložnost, da se dodatno nekaj prispeva, ker še sredstva zbiramo, ampak to ni zdaj več vprašanje, zdaj je akcija sprožena in zdaj so vsa zagotovila, da kip bo postavljen in to bo imenitna stvar za vse tiste, ki pridejo v Novo mesto in bodo šli lahko to pogledati. Ker je to vizavi plošče, ki je bila že omenjena, plošče novomeščanom, ki so prosili Marijo Terezijo, da dovoli ustanovitev gimnazije. In to bo nek čudovit kulturni kotiček 100 metrov od glavnega trga, kar bo za turizem v Novem mestu tudi pomembno. Doktor Gabrijelčič, že veste, kateri napis bo Frančiškan nosil oziroma... kaj razmišljali v tej smeri? To prepustimo Frančiškanom. Imajo pa veliko knjižnic in knjig, ki študirajo kaj in kako. Imajo zdaj še 5 mesecev časa in sem prepričan, da bo kakšno lepo sporočilo potem napisano v teh knjigah. In da bodo tako Frančiškani kot Novomeščani veseli, tega darila, ki smo ga pravzaprav Novomeščani zasnovali, organizirali in zbrali denar. Skratka, da bo to spet en lep spomenik Novega mesta, ki se tako lepo razvija v zadnjem času in nadgrajuje vse to, kar je že zdaj narejeno v okviru rastoče knjige. Ker mi imamo pri knjižnici park rastoče knjige in tam je seveda lep park, ki vsako leto ta knjiga, novomeška rastoča knjiga raste in tam so zbrani čudoviti stavki, čudovita sporočila in naj povem samo prvo tisto sporočilo, kako je pomembno na prvem listu, a neko uro se je prebudila beseda, sproščevalka čudotvorna, ki sta ogen in vihar je pokorna in vsega prav do dna je presvetlila. Vidite, to je sporočilo, kako važno je lepo med seboj sodelovati z lepimi motivacijskimi besedami, spodbujevati en drugega. In zato smo veseli, da so potem tudi po šolah naredili njihove deklice, kot Šmihelčanka z rastočo knjigo ali pa Stopičanka z rastočo knjigo in tako naprej, da spodbuje že mlade, ja razmišljaj, beri in bogati Novo mesto. 36 tisoč nas je v Novo mestu. To je velika stvar, 36 tisoč osebnosti. In pogledajte, kaj so naši predhodniki naredili. Ne nazadnje tudi Frančiškani. Oni so prišli iz Bosne k nam. Mi smo jih lepo sprejeli, takrat ni bilo še samostana. In so živeli potem pri posameznih Novomeščanih. In so že takrat prinesli knjige s seboj in so učili Novomeščane o tem, kako pomembna je kultura, kako pomembno je veliko znati. In vidite, to je tisto, kar mi čutimo Novomeščani. Ja, velika zahvala vam, naj bo to, kar bomo naredili pred cerkvijo in seveda še vzpodbuda naprej. Eno smo, ti in jaz sva eno. In spodbujeva se, ne pa
krega ima se ali pa sovraživa se. Ne? To je to sporočilo, ki je v vseh teh rastočih knjigah in seveda tudi sporočilo našega frančiškana. Gospa Vesna, prej ste tako nekaj lepega povedati, pa moram brez zamere še nekaj povedati. Mislim, da je prav, da povem, kaj ste rekli zaradi financiranja. Ne? Jaz moram reči, da mi zavzeto zbiramo, tudi mi dva in dr. Gričar, tudi svoj denar dajemo v to zadevo. Pa ne bi bilo nič hudega, da bo naš ta glavni, če smem tako reči, dr. Gričar, na spletno stran dal tudi tisto našo prošlo, ki smo mi poslali večjim firmam in podjetjem, ki so nam že denar dali, da naj to objavijo in če kakšen posameznik čuti tisto kulturno zavest, pa lahko tudi minimalno prispeva, še zmeraj lahko. Bomo dali podatke, kje se to denar nakaže. Ne bom nič jaz proti, da bi še kaj nekaj lepšega bilo, da bo stvar še hitrejša. To je, oprostite, malo komercialne žilce vam zdaj tlele. Vi ste pa krivi, se to rekli. Ja, sej, ne nazadnje, ta ohranjena kulturna dediščina je tudi zelo dobro došla za turizem, ne, in menda bodo v knjižnici digitalizirali nekaj tega gradiva in to bo šlo tudi v turistične namene. Je tako, dr. Gričar? To, da se pripravlja ta spomenik, je spodbudilo, da so v Narodni univerzitetni knjižnici vključili financiranje digitalizacije enega dela gradiv knjižnice v letošnjem letu. To je v okviru projekta UNESCO, za katerega je nosilka Narodna univerzitetna knjižnica. To je izredna stvar, da lahko te imenitne stvari ljudje vidijo preko interneta, predno pridejo pogledati v knjižnico, ko pridejo na obisk. Vseh stvari se itak ne da pokazati, zlasti, ko gre za dragocene, 500 let stare knjige in je to, to je na varnem mestu, mora biti spravljeno. Daj se pa to odpre in gre po celem svetu, tako kot ste vi rekli, pomembno za turizem. Ja, seveda, ljudje predno grejo na neko potovanje, na dopust, si želijo gledati, kje bodo stanovali, kje bojo šli kaj dobrega pojesti in popiti, kaj bojo lepega videli, kaj imenitnega lahko odnesejo, ko bojo tam. In to, da so stvari lepo pripravljene in objavljene, spodbudi ljudi, da rečejo, ampak naslednjo sezono, Novo mesto, Dolenjska, Bela krajina, tja hočemo iti pogledati to, kar smo videli, da je to fina stvar. Kaj ti menda v okviru postavitve tega kipa bodo uredili tudi ta frančiškanski trg. Na kakšen način bo to urejeno, dr. Gabrielčič? Torej, mi smo se veliko pogovarjali s tem našim kiparjem Malijem. Ne? In on je res zasnoval ta kip tako, da bo frančiškan prinašal knjige iz njihove knjižnice Nomeščanov. Poglejte, tukaj le vam smo dali 500 let znanja, še naprej poudarjamo, kako pomembna je knjiga in v tem smislu seveda bo to osrednja točka tega novega trga. Ne? Frančiškani so naši. Mi smo jih sprejeli podobno, kot sedaj sprejemamo tele iz Ukrajine. Ne? Tudi tedaj prišla je lepota iz vzhoda, lux ex oriente, zanimivo. In so iz Bosne nam prinesli, kot sem že poudaril prej, te čudovite knjige in pa znanja. Ne? Tako da, če je pri tedanjih Nomeščanih kje zaškripalo v ustih ali v kakšnem drugem delu telesa, so šli kje in oni so že povedali, kako delati, kako tudi kaj operirati, kakšen zob. Ne? Skratka, bilo je to čudovito sodelovanje že tedaj in potem tudi v vseh teh dolgih 500 letih in mi želimo, da smo Nomeščani tako solidarni
še naprej. Vidite, in to je to. Zato rečemo, 36 tisoč Novomeščanov je v naši občini. Dajmo sodelovati. Poglejte, kako lepo se v zadnjem času Novo mesto razvija. Tudi Slovenija, mi imamo to deklico z rastočo knjigo v Ljubljani, ona razmišlja s pomočjo 2 milijonov Slovencev, kako to, bi rekel, tudi sovraštvo, ki ga je čutiti nekje, odpraviti. Sovraštvo samo ruši. Mi pa želimo ustvariti res en čudovit svet tukaj v srednji Evropi. Ne? Ampak mi smo šli potem tudi na 7 milijard ljudi, veste. Ne? To in se čuti, da v Sloveniji se nekaj poraja, nekaj lepega in potem seveda imamo tudi zdaj tega Frančiškana, ki bo turistično, kot je rekel predsednik, ne, pomenil veliko. Tako, čisto na kratko. Čisto pa znam še tudi, pa to ne samo Novomeščani, Dolenci, pa Belokrajnci, pa torej vsi z našega konca, profesor Bernik enkrat tako lepo povedal, da to poveter pihla vedno iz naših krajev proti Ljubljani. Lepo. Verjetno veste, da če ne bi bilo turških vpadov, da bi Frančiškani, da bi samostan bil v Beli krajini, tako ga imate vi. In prav je, da se zahvalite na takšen način. Naj ob zaključku dodam, da je tudi naša televizija od začetka medijski promotor projekta in tudi prejemnica Zlatega lista, zato upam, da smo s tem nocojšnjim pogovorom dodali še en kamenček v mozaik za uresničitev te zadane naloge, torej še ene rastoče knjige, ki pa v Novem mestu tokrat Frančiškana s knjigo. Spoštovani gospodje doktori, hvala za vaš obisk, za pojasnila in srečno pri uresničitvi tega projekta. Hvala. Jaz se zahvaljujem na streh za vaše čudovito vodenje. Bravo. Hvala tudi vam. In hvala tudi vam, spoštovani gledalci in gledalke, za vašo pozornost ter nasvidenje.